Kaj je Carpe Diem? Carpe Diem je redefinicija tega, kaj je možno doseči kot glasbenik iz Slovenije. Nisem zares vedel, kaj smo naredili, dokler ga nismo predstavili. Se to meni je vedel. Ja. Pa res spomin na v bistvu eno leto totalno novih stvari. Pa jaz mislim, da je pesem Carpe Diem pritegnila tuje poslušalce skupaj z našo energijo. No? Zdi se mi, da smo jo toliko dobro deliverali očitno, da smo se jim nekako prikupili kot osebe, kar jih je tudi potem naredili bolj zainteresirano v našo pesem. Pa tvoj pomežik v kamero. To je bil selling point. A veš, ker pomežik je multilingual, ne? Vse jezike govori. Predvsem smo, kot si rekel, podkrepili smo Carpe Diem. Od prve minute, ko smo se spustili na eurovizijsko zgodbo, smo ga živeli. Kar tudi sam nisem pričakoval. Meni se zdi, da je zelo močna točka tudi to, da se je na samem eurovizijskem odru videli, da nismo prišli narediti nič drugega, kot to, kar delamo, tudi ko smo na pravem odru na svojem koncertu. Nismo šli tja pod pretvezo, da bomo zdaj naredili ne vem kakšen absolutni spektakel, ker nam je bilo vsem jasno, da tega ne bomo delali. Šli smo pač tja gor pokazati, kdo smo mi in kaj je naša muzika, in se mi zdi, da je veliko enih ljudi to začutili. Takrat, ko smo bili 21, se nam je mogoče zdelo, da ni veliko ljudi tega začutili, ampak dejansko čez celo pot smo pa ves čas bili v kontaktu s tem, koliko enih novih poslušalcev smo dobili. Statistike so nam to kazale, socialna mreža so nam to kazala, vedno več je bilo prošenj za koncerte in dejansko zdaj, ko vidiš ljudi, ki potujejo po celi Evropi, da pridejo na več koncertov in ti povejo zgodbe o tem, kako so v nekem momentu v življenju, ker se ne počutijo, da so on top, ne? Pa da jim je ta muzika pomagala, je kar tako malo za purjo coat, kot bi rekli. Tako da se mi zdi, da imamo ful tak neobičajen odnos s fani. Kada smo neka, ne vem, kada smo v bistvu neka taka gigantska familija, ki oni nas vse poznajo, mi pa njih zares ne. Ja, zdaj kar naenkrat imamo velike ene nove publike, ki bi jo težko predstavil. Naša publika prihaja iz dobesedno vseh kotičkov tega sveta, kar je kar noro, da lahko to rečemo. So predstavniki novega vala, ljudje, ki so mladi po letih ali mladi po duši, ali mladi po obojem. Kaj pa vem, tako ena zelo predana skupina ljudi, ki v resnici daje nam veliko več, kot smo kadarkoli pričakovali, da bi nam lahko poslušalci in publika dali. Ampak dejansko nam je ratalo doseči to, da cela Evropa poje 2 uri v slovenščini. Kar je totalno bizarno. To je bil naš plan. Ratalo nam je doseči nekaj, kar marsikakšnemu zmagovalcu v Evroviziji ni ratalo. Mislim, jaz sem vedel, da bojo kaj zapeli, ko bomo šli. Sam sem mislil, da bo tako, kao je bo Carpe Diem počasi. Smo prvič prišli v Dublin, bilo pa tako gola z prve, ali kva smo. Ko se je zgodilo, stari ljudje pojejo. Katrina je bil prvi song. Kako bi v slovenščini rekel WTF moment? Kaj za vraga moment? Kaj za vraga? 300 kosmatov. KZV moment. KZV moment, evo. Jaz verjamem, da je to, kar se zdaj dogaja z nami, to, kar delamo, izjemno pomembno ne samo za nas, ampak tudi za slovensko kulturo in za slovenski jezik, da je velika prelomnica in lahko si kdo misli o tem, kar hoče, ampak to, da resnično hodimo okoli po svetu in delamo nekaj, kar se nam je še v Sloveniji govorili, da je nemogoče, se pravi, koncertiramo v slovenščini za polne razprodane dvorane ljudi, ki
ne znajo oziroma niso znali prej ene besede povedati v tem jeziku, ali pa veliki sploh ni vedeli verjetno, da slovenščina je, ker bi rekli, ali je slovaščina, ali je srbščina, ali je, se tako kaj včeraj rekel, da si Švicar, da si Slovak, ni čisto vseeno. In jaz verjamem, da se bo marsikateri ustvarjalec iz Slovenije opogumil, da vsaj proba iti delati neke korake v tujino. Če pa nič drugega, pa upam, da smo vsaj spodbudili ogromen enih mladih slovenskih ustvarjalcev, da začnejo pisati v slovenščini, ker pač je res krasen jezik za ustvarjanje in za razmišljanje in bi bilo škoda, da se ga tako na tak način ne dojema. Kar se pa communityja tiče, se mi zdi, da smo pa ustvarili en nenormalen, internacionalen community, ki iz dneva v dan raste v nekih proporcijah, ki nam sploh niso jasni, pa nas pelje na neke nove poti, tako da, če se navežemo na prejšnje vprašanje, verjamem, da nas bo teh naslednjih 5 let peljalo še marsikam, ki si ne bi niti drznili pomisliti, pa da se bo še kar enih teh mejnikov podarilo.